Hej, folk, na veliko zahtevo publike sem se odločil, da bom komentiral bokserski event med Perotom Martićem in Frankom Bajcem. Dogodka se žal nisem uspel udeležiti, ker sem imel isti večer lih nastop na Koroškem, ampak itak mi je folk povedal, kaj se je zgodilo, samo da sem stopil z odra, tako da imam malo feeling, kot da bi skoraj bil tam. Pred samim fajtom nisem verjel, da se bojo prav uno zares popadli, smislo bojo šli bolj v easy, čeprav Bajc je zgledal kar pripravljen na boks. Odpočil sem se, vizualiziral, kaj smo se navadili in pripravil na to, da danes pokažem tu ringi. Medtem ko Pero je prej izgledal bolj kot froc, ki ga starši peljajo na rojstni dan od sošolca. In zdaj pa so še z največjim veseljem gremo v ring, stari, prav zabavno bo, uno, let's go baby. Tudi za prihod na oder je Bajc prišel gor s trenerjem in brez nekega pretiranega šova. In vzdušje je fantastično tukaj v dvorani. Pero je pa po drugi strani prišel gor na oder cel na hajpan in v spremljavi otroškega animatorja. Nočem reč, da en od njih deluje nekam neupravičeno samozavesten, ampak ja, jaz bi mogoče muziko rajši prišparal za po fajtu, če možno. Čeprav na papirju je Pero bil v totalni prednosti pred Bajcem. 11 cm višji, 10 kg težji. Mimo grede, zato je toliko malo žensk v boksu, ker se treba pred fajtom javno stehtat. Ampak pol, ko dajo dol majce in vidiš, kakšni formi je Bajc napram Perotu, ja, vem, na komu bi bil moj denar. In komentatorji bi se s tem mnenjem zgleda kar strinjali. Franko, predstavnik trdega dela, pravih športnikov, na drugi strani Pero, človek, ki verjame v srečo, ki mu dosedaj v življenju. Pač, ko te rosta že sam komentator pred fajtom, veš, da nisi lih favorit. No, ampak dovolj pred igre, poglejmo si, kako je potekal ta dvoboj stoletja. Ne. Moram priznati, da fight med Perotom in Frankotom je bil dejansko kar na nivoju za dva tipa, ki so v bistvu v totalni amateriji. Prva runda dvoboja Franko Bajc, Pero Martić se je začela. Okej, to je bil kar hard začetek, če sem iskren. Jaz sem mislil, da se bojo mogoče malo šparali in šli bolj na šov kot na zmago, ampak ne, Bajc ga je položil v prvih 20 sekundah fajta. Tle je zgledalo, kot da bo vsega konec že v prvi minuti fajta, ampak ne, ker Pero se ni pustil kar tako premagati in se je pobral. Začetek, kot smo si ga lahko želeli. In mislim, da je strah v oči že... Ja, do tukaj malo zgleda, kot da je Martić, namesto da je treniral boks, treniral biti boksarska vreča, ker do te točke jih je več ali manj samo fasal. Glej, Pero, če se ti ne izide ta YouTube, pa to lahko greš vedno za blagajničarja, ker kasiraš jih dobro. Ampak ko že res gleda, da bo Bajc totalno dominiral prvo rundo, Pero tu uspe obrniti ploščo. Vzdušje je fantastično in dvoboj, kot si ga želimo. In to so borbe, to so udarci. Dobro ga je tles del, Bajc kar malo poteče. Deluje že skoraj, kot da je Perotu nekdo iz publike zakričal, da je dobil donacijo za 500 evrov. Idemo! Še parkrat bi ga tles skinul in bi bilo zadeve konec, ampak Bajc pride kar hitro k sebi, tako da mu ne pusti. Ja, Franko se zgleda ne zlomit ko hitro kot kakšna mizica iz Ikeje, tako da borba se nadaljuje s par širokimi zamahi od Perota. Fizično pripravljen pa vseeno uspe. Malo preširokih, če mene vprašate. Tle že malo zgleda, kot da je Pero za ta dogodek namesto boksa vadil tenis. Iskreno povedano, so edina stvar bolj mimo od Perotovih udarcev na koncu prve runde bile izjave komentatorjev. In pa nihče ne snema, ker nima časa snemati toliko akcije. Sploh nihče ne snema, ajde najdite mi enega. Nihče! No in po koncu prve runde se seveda začne druga. Ta je malo bolj počasna od prve, ker so oba borca že malenkost zmatrana. Pero mogoče še za odtenek bolj, kar se vidi po njegovih boksah, ki postajajo vedno manj eksplozivne. Tako je, borba se nadaljuje! Za let! Tako da svojo roko komentira po telegrafu, da naj udari Bajca. Evo roka, zdaj! Pizda, kako se mi vedno umika!
No, se je nekaj udarcev tudi uspešno zadane svoj cilj na obeh straneh. Dober levi kroše. Tempo je bil praktično. Ampak nič, kar bi bilo dejansko večje grožnje za nasprotnika. Vmes med drugo rundo je v ring priletel tudi kar nek bumbar, ki ga tukaj ne bom pokazal, ker si ne zaslužim. Mislim, se tudi Martić in Bajc to počnejo za pozornost, ampak oni so za njo vse pripravljeni dobiti batine. Ta tip pa ne dobi niti ene, pa čeprav bi se mu prilegla ko šamar budali, ironično. No in začne se še tretja runda, kjer je Papero že več kot očitno izmučen. Gre! Obljubim, da teh posnetkov nisem zavrtel v slow motionu, ampak je to originalna hitrost. Pero gre tukaj na vse ali pa nič in ga prav boli k***ac, ko bo to zgledalo na kameri. Malo že spominjajo na tiste sanje, kjer se z nekom tepeš, ampak s tvoji darci čisto počasti in neefektivni in mu ne moreš nič. Ne, Bajc tukaj več kot očitno vodi v kondiciji, kar se tudi pozna v količini uspešnih zadetkov. Greši se trudi! Čeprav pa tudi on zgleda nima več dovolj moči, da bi Perota lahko stegnil po tleh. Ja, ga zadane in to večkrat, ampak Pero ne zgleda niti približno v nevarnosti za nokaut. Ti se kar trudi, Franko, ampak nikoli ne boš Perota tako tepu, kot ga je teplo življenje. Vseeno pa udarec na udarec se Perotu počasi pozna, tako da medtem, ko proti koncu Bajc zgleda, kot da se bori za zmago, Pero že malo zgleda, kot da se bori za življenje. Ja, resnično, mi se ne slišimo med seboj. Moram reči kopat. Ampak noben od njih se ne preda, kar na koncu pripelje do mojega najljubšega klipa celotnega dogodka. Ampak vseeno. Kakšen udarec! Kakšen udarec! Ej, tle pa res na prvo zgleda, kot da bojo drugega nokautali. Oben se pol malo vidi na obrazu pogled. Daj stari, samo padi po tleh, prosim, jaz ne morem več. No, njihove prošnje so prej ko slej uslišane in fajt se konča, razglasitev zmagovalca pa ne bi smela preseneti nobenega. Vse skupaj je bilo, moram priznati, prav napeto in zanimivo, tako da vsaka čast obem bokserjem, da so se to šli in da so se borili do konca. Res mi je žal, da nisem mogel priti, ker stavim, da v živo bi bilo samo še boljše. Isto kot je še stokrat boljše, če prijete mene pogledati v živo na mojo predstavo. In če se vam je to zdelo neprimerno in neumestno oglaševanje? Zdajam pa nekaj najbolj pomembnega za bojati. Hvala, Arjana, zate. Hvala ti, majke mi. Stala si mi ob strani in jaz mislim, da je cajt, da boš moja žena zavedno. A bi vse poročila v mene. Nobena ženska ni boljša kot ti. Pazite to! Ej, hvala posebej. Vem, da je narobe, kaj to delam v objemu in največjo čese. Hvala Pipi Pajzerju, osebni trener za kondicijo in največja hvala Golden Gloves Gym in Cijuhi. Ja, Pero shout out a folk med za roko. Med tem, ko Arjano zaprosi, če bi bila njegova žena. Kapo dol, stari, to je commitment. Arjana drugače ne zgleda super navdušena. Hari, brat. Hvala Nejcu Petriču, svetovnem prvaku. Hvala, res sem. Kaj si? A ja. Ampak vseeno mu na koncu seveda odgovori ja. A bi se poročila z vami? Bi, ja. Idemo! Evo, kako... Čestitke srečnemu paru in komaj čakamo ohcet stream. Pa seveda porod stream. O moj bog, jaz ne morem verjeti, da sem foter. Idemo! Zdaj, folk je kritiziral Perota, da se je zahvaljeval sponzorjem med za roko, kar pa se meni ne zdi čisto res. Se je zahvaljeval, ampak ljudem, s katerim je treniral, kar je vseeno malo drugače, kar je bolj osebno.
Njegov glavni sponzor je recimo bil VBO Digitalno zobozdravstvo in njih tukaj ni omenjal. Mimo grede, kaj ni skoraj malo ironično, da je zobozdravstvo sponzor boksarskega dogodka? Meni se to zdi malo tako, kot da bi maturantski ples sponzoriralo podjetje, ki prodaja teste za nosečnost. V glavnem, to je bilo to od boksarskega dogodka stoletja. Še enkrat čestitke obem fantom, da so pokazali dovolj srca in jajc, da so se borili do konca. Če pa vam je bil ta video všeč, lahko boksnete like in se naročite na kanal. In če mislite, da bi tudi jaz mogel imeti svoj boksarski meč, napišite proti komu v komentarje. Ajde, folk, čau!